Policija je danes pojasnila podrobnosti predkazenskega postopka, ki ga je izpeljala s pravno pomočjo avstrijskega tožilstva. Gre za trgovino z ljudmi, pri čemer so identificirali skupno 56 žrtev. Na širšem območju, se pravi Maribora, in tudi na območju Republike Avstrije, v mestu Graz, Beljak in Dunaj, zaradi utemeljenih razlogov za sum storitve kaznivih dejanj trgovine z ljudmi in prepovedano prehajanje meje oziroma ozemlja države, izvedli 9 sklopov hišnih preiskav. V okviru večmesečne preiskave je policija izvajala preiskavo tako s klasičnimi metodami policijskega dela, kot tudi s prikritimi preiskovalnimi ukrepi. Na podlagi zakona o kazenskem postopku smo na območju Republike Slovenije odzeli prostost in pridržali 4 osebe in zanje odredili tudi pridržanje, ki je bilo odpravljeno po prenehanju razlogov, zaradi katerih je bilo tudi odrejeno. Nadaljnji postopki policije že tečejo. Prav tako pa bo v nadaljevanju tudi podana kazenska ovadba na pristojno državno tožilstvo zaradi utemeljenega suma storitve nadaljevanjega kaznivega dejanja prepovedano prehajanje meje oziroma države Republike Slovenije skladno z 308. Členom kazenskega zakonika. Tukaj pa dejansko 2 fizične, 1 pravna oseba iz Slovenije sta z zlorabo legalnih institutov preslepila pristojni organ glede njihovega namena, se pravi teh tujcev, vstopa na ozemlje Republike Slovenije, saj so njihov namen ni bil zaposlitev delavcev na območju Republike Slovenije, kjer takih poklicov dejansko tudi primanjkuje, ampak v drugih državah Evropske unije. Sama trgovina z ljudmi naj bi bila povezana predvsem s prostitucijo. Prostitucija je bila organizirana na način, da so bila izkoriščanja tako socialne kot ekonomske razmere oseb v matičnih državah, ki so bili predmet trgovine z ljudmi. Njihovo revščino, pomankanje socialne vključenosti, slabe priložnosti in možnosti zaposlitve v matičnih državah in nenazadnje tudi diskriminacijo, torej socialno-ekonomsko stisko oseb so osumljeni izkoristili za namenom ustvarjanja, po našem mnenju, lastnega dobička. Vse zbrano pa ustreza definiciji, se pravi decembra leta 2000 sprejete konvencije o mednarodnem organiziranem kriminalu s pripadajočim protokolom o preprečevanju zatiranja in kaznovanju trgovine z ljudmi, predvsem žensk in otrok, tako imenovanega palermskega protokola. Med osumljenimi je tudi znani mariborski podjetnik Gregor Jager, ki nam je že včeraj dejal, da z drugimi osumljenimi ni povezan. Jaz nisem za ničemer nikoli bil, za nobenim v stiku, ne poznam nobene osebe od te, ki so tukaj navedene, nobene. Lahko jih prepeljete vse do ene, pa da vidimo, če me katere spozna. Ne more. Tako pravi Jager, ki naj bi bil eden od osumljenih. Trdi, da ni povezan s hudodelno združbo. Dejstvo pa je, da bo zaradi goljofije in trgovanja z ljudmi ovadenih 9 fizičnih in 1 pravna oseba.